Dober večer vsem skupaj. Vesela sem za vsak glas, ki sem ga dobila na teh volitvah za predsednico države. In seveda najprej najlepša zahvala tistim, ki so mi zaupali in so mene izbrali kot prvo izbiro. Kljub vsemu lahko ugotovim, ne glede na to, da smo pričakovali drugi krog, da je ta rezultat nekakšen uspeh oziroma 100% več od tistega, kar so nam napovedovali. To pomeni, da danes še vedno živimo v času, ko pravzaprav z javnim raziskovanjem mnenja na nek način ustvarjamo pričakovanja volivk in volivcev. In upam, da bo enkrat tudi temu drugače. Kar me pa pri teh volitvah najbolj žalosti, pa je zelo nizka volilna udeležba. Ta nizka volilna udeležba kaže na to, da resnično še nismo izkoristili potenciale, ki nam jih ponuja demokratična družba. In zelo žalostno je, da je ta volilna udeležba tudi iz leta v leto nižja. Upam seveda, da bodo Slovenke in Slovenci, državljani in državljanke začutili, da resnično enkrat njihov glas šteje. In da šele, ko bodo to začutili vsi, ne pa samo polovica volilnih udeležencev, potem si lahko obetamo tudi demokratične spremembe v naši državi. Vseeno pa vesela sem tega rezultata, kakršenkoli že je. Še enkrat zahvala volivkam in volivcem za to, da so mi namenili svoje zaupanje in se vidimo seveda na prihodnjih volitvah.